Právě odjede za Gorielo na štědírníko. Gasilci. Pa so te že povedali, da tlele noter tega ne delaj za svečami, ne? So ti povedali, da ne kur tukaj noter Jejka, več? pri tista plum neumen. Kolikokrat so ti povedali, da tukaj noter se sveče ne kur? Kolikokrat so ti to povedali? Kar so mi povedali, so mi povedali, da se zmešam. Tu smo se že pogovarjali o teh svečah, z očetom si se že pogovarjala, tudi za policaj, tudi za policaj, ki so bili tle noter, so ti povedali, da tle noter sveč se ne kur. Tu so ti povedali. Ne enkrat več.